Danes predstavljamo BAM sekljane pražene lešnike. Gre za sekljane pražene piemonske lešnike odlične teksture in odličnega okusa. Zato jih lahko uporabite kot zdrav dodatek k vaši granoli. Praženi sekljani lešniki pa se odlično podajo k čokoladi. Zato je ena izmed mnogih uporab tudi uporaba pri pripravi vaših najljubših čokoladnih pralin. Prav tako pa lahko sekljane pražene lešnike uporabite tudi kot dekoracijo vaših najljubših slaščic. Se pa sekljani praženi lešniki odlično podajo tudi k sadju. Seveda pa so tako okusni, da jih lahko jeste kar sami.